Imaš še kdo kakšno vprašanje? Mogoče kaj jaz. Vi ste delali v HP-ju, HP-ju je pa tudi en zelo znan razvijalec, zelo Steve Wozniak. No. Mogoče kakšne... No, jaz sem delal z Wozniakom tudi skupaj. Oziroma, on je tam... Ok, bom majhen daljš tole povedal. Wozniak je... Ko smo mi naredili kalkulator, je bil Wozniak prvo leto na univerzi, na Berkeleyju. In ko je ta naš kalkulator videl, je on rekel, da on bo šel pa daj to. In je zaprosil za službo in pustil šolo in šel k nam delati. In smo delali skupaj te. Med tem sta pa s drugim Jobsom, z drugim Stevom, z Jobsom, sta pa poj... Jobs je bil tist, ki je znal prodajati. Wozniak je bil pa tist, ki je vse skup od začetka naredil. In takrat sta, ker Wozniak je bil pa tako rekord zaljubljen v Hewlett Packard in ni hotel jeti na svoje. On je hotel stati pri Hewlett Packardu. Ampak takrat je potem pa Hewlett Packard celo tisto division, kaj bo division? Oddelek, ali tisto, kjer smo kalkulatorje delali, so selili v Oregon. On pa ni hotel se seliti v Oregon in sem ga jaz hotel v naš laboratorij, da bi za mene delal, dobiti, pa mi moj šef ni dovolil zato, ker ni imel doktorata. Ali pa ni imel, niti inženir ni bil, ne. No in potem sta oba Steva nam predstavila tista prvi breadboard za to, za ta njihov Apple. In mi smo to odklonili. Na tistem sestanku, ko sem bil, so odklonili. Ker HP je delal integrirana, ne, PC je, mislim, procesor je, pa vse te stvari je HP že delal in so mislili, to ne bo nec sistem, ne. Tako da sta poj dobila, poj sta nadila ne par tistih delčkov, pa sta začela prodajati in nekdo je maj svetval, da morate narediti en business plan, drugače to ne bo šlo, ne. In pa sta dobila enega človeka, da bo business plan napisal, in je on to napisal, pa se pa sam sebe prepričal, ker imel dosti denarja, da bo on partner. In takrat so se Apple razdelili na tri dele in vsak je dobil en del. Pa tam naprej so pa poj, recimo, Steve Wozniak že veliko let ni tam, Steve Jobs je bil pa tam, pa ga je en drug ven spravil, ki je prišel od Pepsi. Pepsi in Cola je prišel in potem tudi njega odpravil in potem Jobs je pa med tem novo podjetje začel. Pixar. Pa še en drugo, Next je bil en kompjuter, ki ga je začel. In potem je pa prišel nazaj v Apple in med drugim je tudi prodal tale Pixar Disneyju in je postal največji lastnik Walt Disneyja s tem, da je vse to naredil. Še kdo? No, potem pa mene zanima, kaj precej časa je menilo, odkar ste vi razvijali takrat kalkulator, pa tudi vse ostale stvari, pa me zanima, katera sodobna tehnologija, ki je bila zdaj narejena, oziroma katero orodje bi si vi najbolj želeli, da bi bilo že takrat na voljo, da bi vi to lažje razvili pa lažje izdelali? Vse, ker benga nismo imeli. Se ni bilo benga orodja, kot sem prej rekel, da delate te matrice, ki je on vprašal to, dela na kompjuter, vse skupaj mečeš, pa naredi kompjuter, ne. Mi smo mogli pa z nožem rezati ven tiste črtice. Recimo, to je en primer. Merilne inštrumente, recimo. Jaz sem takrat v začetku naredil prvi inštrument, ki je imel vgrajeno možnost, da nekaj sešteva pa deli.
matematično. In s tem se je začela sprememba, kako se te inštrumente sploh dizajnira, ker ugradiš merilno sposobnost noter. Recimo, moja doktorska disertacija je bila v Ljubljani. In na bazi te disertacije je Hewlett-Packard dal ven inštrument, ki je imel čist, mislim, ki je imel noter računanje in se je kalibriral, to je bil osciloskop, ki ga moraš ne vem kako štimati, ne, in je to avtomatsko se dela. Ta moja disertacija je bilo uporaba mikroprocesorja v merilnih inštrumentih, nekaj tazga. Jaz bi imel še tri vprašanja, če grem tako po vaši zgodovinski poti. Omenili ste že, da ste delali stroj za hipnotizacijo. A kaj veste, se danes to še kaj uporabljali? Ne vem. Od tistega dne, ki jaz tega fantka nisem mogel nazaj spraviti, sem jaz to pozabil. Čist. Sploh nisem več v to gledal, niti ne vem, kaj je. Ste se tako ustrašili ali kaj pred tem? Delno ustrašil, ja. Druga stvar, veliko nas danes posebej mladih, recimo Steve Jobsa za neko napol boga, recimo temu že skoraj da. Ste vi imeli kaj dosti kontakta z njim oziroma ne, ga poznate? Ne, nisem imel dosti kontakta, ampak malo vem, kakšen človek je bil. A nam lahko iz prve roke, recimo, poveste? Ne. On je bil zelo, zelo brihten. Kar se tiče tega dizajna, ne? Ker on je oblikoval Apple, pa vsem tem, pa vse tele iPade, pa iPhone, pa vse to. To je on dal podlago, ampak ni pa dal, velikim ljudem ni dal pa kredita, ker jaz mislim, da bi ga mogel dati. V tem smislu pa mislim, da ni bil najbolj. To je zelo nakratko povedan, ampak imam ene par primerov, ki moram zdaj tukaj povedati, da mi da tem to misel, da kot človek ni bil najboljši. Kaj pa morda še eno vprašanje. Od kje črpate vse to zanimanje za inovacije? Ker vidim, da v bistvu še danes, še prosto že kar nekaj let v penziji, še vedno v bistvu spremljate, kaj se dogaja, še vedno ste na tekočem z najnovejšimi dosežki, od kje v bistvu to zanimanje, morda ste kdaj ne to, ki bi človek hotel, ampak se zanimam še. Zakaj? Jaz mislim, da enkrat nehaš vse, se poj ti tudi nehaš, ne? Ne vem. Jaz mislim, da človek mora delati. Če ne dela, in velikrat jaz vidim precej ljudi, ki, mislim, jaz ne bi mogel v službo hoditi, da bom ob 8 prišel, pa ob 4 šel domov. Tega jaz ne morem. Jaz sem hodil v službo po večeri, še enkrat nazaj, pa sem bil do 2 v službi. Pa tako je. Jaz mislim, da če ima človek eno idejo, pa ve, kaj hoče delati, potem delo ni mučenje, če bi tako rekel. In teh navad se morate privaditi, vse. Jaz sem gor rasel na kmetiji in tam sem se naučil delati, pa ne, jaz mislim, to najboljš kraj za gor rast. Vse se naučiš, kmečke logike, pa kmečkega, ne vem, kaj bi rekel, misliš drugače. Kaj pa sama razlika med ameriškim pa slovenskim, evropskim načinom življenja dela, ker je kar precejšna, recimo, že to, da smo pri nas bolj levo in splošno politično usmerjeni, bolj socialna, poudarjena v Ameriki tega ni in podobno. Kako gledate na te razlike? To mogoče niste ta pravega človeka prišali, zato ker jaz mislim, da je ameriški sistem velik boljši. In da ni v takem velikem zaostanku socialno, kot se piše in govori pred Evropo, za Evropo. Ne?
Jaz verjamem v sistem, ki ti omogoči, da ti sam nekaj misliš. Ne, da ti nekdo prepoveduje, kaj boš, pa da bo nekdo čakal na tem, da te bo en naprej vlekel. To ne gre. Treba je imeti iniciativo svojo in delati. Ne vem, koliko bi več povedal. No? V naši zavesti, ne, zdaj sploh mladine, je pa precej drugače. Ne. Se pa sedi in se čaka, ne, da ga bo kdo povabil, da bo kaj lahko naredil. Oziroma, da bo prišel v službo, zdaj pa, a bo delal, pa ne, ni važno, samo da bo imel službo. Recimo, eno stvar, ki se mi zdi, da mislim, da je tukaj precej tako, da bi jaz spremenil nekaj, in to je vaš šolski sistem, ako kar bi rekel. Ne? Ker jaz mislim, da prvič preveč ljudi gre na univerzo, vseh. Drugič pa polovica te gre, kva, advokate, to, pa te stvari. Jaz mislim, da mora se nekaj ustvarjati, ne pa mešati papir. Tako jaz mislim, no. Še kakšno vprašanje morda? Kakirakoli področje? Mogoče to ustvarjanje, glih. Koliko se vam zdi to pomembna stvar v življenju? Prez tega življenja ne gre naprej. Zdaj, kdo je tist, ki to ustvarja, je pa odvisi od človeka. To ustvarjanje se ne da naučiti. Saj, jaz mislim, se ne da naučiti. To mora človek imeti v sebi, da ga vleče naprej. To je moj mišljenje. To je zelo težko. Ti moraš imeti en določeno znanje, ampak samo tisto znanje ni zadost. Moraš imeti nekoga, ki misliš, moraš imeti en cilj, da vidiš to, da moram doseči, pa če se vse podre. Ne? To je moj cilj. Ne, potem velikrat me vprašajo, a te še kaj domov vleče? Ne? To je velikrat vprašanje. In moj odgovor je, jaz zmeram, ko grem domov. Dela bom jutri, grem domov, spet bom v Ameriki, bom pa spet rekel, grem domov. Ne? Ker jaz sem preživel po svojih 26 let v rojstni hiši. Tam sem se rodil, sem preživel ta čas. Jaz nisem tist, ki se bi najraj selil. Ne? Daj pa živim v tej hiši, ki smo pa 44 let. Ampak zmeram grem domov. Ne, drugač, mene je zelo vlekel domov, še precej časa. Domov, tle. In zato sem tudi, delno zato sem tudi v Ljubljani doktorat zagovarjal. Ker če prijem nazaj, hočem biti na univerzi, ne pa v industriji. Takrat sem mislil, da je tako, ker videl sem, da v industriji ni tiste svobode, da ti res nekaj lahko počneš. Tako je bilo moj pogled v celo stvar.